Zdravo, moje ime je Klemen Maček, sem osebni trener. Z vami bom pa na Migi dnevu v bistvu govoril o tem, kaj delaš doma kot napako, da ne dosegaš rezultata, da ne zgubiš tistega ekstra kilogramčka, ki se ga želiš, mogoče kakšen centimeter izmed teh maščobnih blazinskega mamo, tako da prid, mer se bomo fajn, pa dobro bomo kakšno rekli.